29. decembra je med povsem običajnim panoramskim poletom Damjan nad Peco opazil požar. Tako je obvestil gasilce in posnel te fotografije. Dva dni kasneje, na Silvestrovo, pa se je ponovno vrnil nad oblake, da bi objektiv svojega telefona ujel še zadnje trenutke leta 2015. In tako se je v bistvu neverjetna zgodba tudi začela. Tako je, ja. A še preden vzletiva na kraj, kjer je telefon zapustil pilotsko kabino, preverim, kako varno je letenje. Zasilnega padala nimava. Mama. Mama? Sam vi ali tudi jaz? Ba. Okay. Ojonga, ma. Moram priznati, da olajšanje ni trajalo prav dolgo, kljub temu, da je bil za krmilom pilot, za katerim je že več kot 8600 ur v zraku, sem se težko ločila od varnih in trdnih tal pod nogami. Ako se prebiješ skozi oblake in je pod teboj osupljiv pogled, pozabiš na strah, v tvojih rokah pa je kaj hitro telefon. Tako kot tudi tistega dne v rokah Damjana Cehnerja. Sem pozabil, da sem na desni strani pozabil lino odprto, sem približil telefon in je bilo že prepozno. Primeš vet, da mu je telefon v trenutku iztrgal z rok. In potem je nastala še zadnja fotografija, ko telefon ni bil več v vaših rokah. Sem se poslil telefon in šel odletel nazaj domov. Potem se je pa začel drugi del zgodbe. Iz domačega telefona je poklical mobitel. Telefon je zvonil, je bil tisti prvi kamen, mi je srca padel, se odvalil. Vsaj toliko, da telefon komu na glavo ni padel. Tu pa se je v zgodbo vključil tudi sin Dominik. Zamenjala sta prevozno sredstvo in z aplikacijo Find My iPhone začela lov za izgubljenim zakladom. Se je pokazalo, ne, da telefon je živ, se javlja, tu sem, tu sem. Po pol ure vožnje sta iskanje nadaljevala peš. Zdaj moramo pa tukaj dalje. Ja, okay. Čez drn in strn. To je pa kar zahteven teren. Danes je še bolj, ker je sneg, zadnjič ga ni bilo. Iskanje se je obrestovala, ko sta pred seboj zagledala nepoškodovan telefon. Seveda sem se mogel zraven slikati, kot zraven trofeje. Zadnjo fazo iskanja pa sem preizkusila tudi sama. Če ga slišiš, si že rešen. Ja, pač, ko prideš v bližino njega. No, v primerjavi s padcem telefona to ni bilo nič. Mam ga! Ta se ne bo poslil od mene, ta ostane pri meni do smrti. Do njegove smrti, ne do moje. Zgodba telefona, ki preživi padec 2000 metrov, pa bi bil zagotovo tudi dober oglas za proizvajalca. Sem vesela, da sem imela tako varen pristanek, kot vaš telefon.